Zdaj prihajamo na povojno obdobje, in z velikim veseljem vabim besedi kolegico profesorico Katjo Šprubej. Katja je na domačem terenu, to je verjetno ne bi rabi posebej predstavljati, pa vendarle je pristojnica katedre za pravno zgodovino in raziskovalka in predavateljica širokega diapazona pravno-zgodovinskih problemov, predmetov, pa je s pravno zgodovino, z evropsko pravno zgodovino, zlasti starejšim obdobji, orientalskim pravom, starim grškim pravom, kaj se predstavlja. Izvoli, beseda je to. Najlepša hvala, ne, kadar je človek specializa preveč stvari ni zanimeno, ne. Tako da, najlepša hvala in seveda naj tako povem, da jaz gotovo stvarim, da to kako nisem. Pripravila sem neko predstavitev, upam, da bo tale zadeva delovala. Mislim, sem seveda kot predstavitev. Ja, takole. Pripravljena imam kar nekaj prosonic, če slučajno ne bom pošil s časom do konca, predlagam, ker jih bom verjetno dosti hitro, a ne se bomo pomikali naprej, pogledamo še določene bolj natančno proti koncu, ko bomo gledali še bolj natančno predstavitev, ki jo je gospod Rosina pripravil. Torej, izhodišnji namen mojega referata je predstaviti nekaj novih virov in s tem verjetno novih dejstev v zvezi z odvetništvom v obravnavanem obdobju. V tej zvezi dopolnjujem ugotovitve dr. Mirke Melek, dr. Petra Čeferina, dr. Jerev Rušek Starič, določenih podrobnosti, bolj pa verjetno tudi delo dr. Eve Marje zgodovine Muslimne fronte. Moj drugi namen je poskus obesediti nekaj raziskovalnih, relevantnih vprašanj in v zaključku podati nekaj test. Naprej se upravičujem za kakšno netočnost, ki sem jim morda prikradil referat zaradi množine gradiva, ki sem ga to poletje zbirala v arhivu zbornice in arhivu Republike Slovenije, v začetku skupaj z mojo kolegico Ane Miran, slovenščarsko zgodovinarko, za kar gre seveda res posebna zahvala. Moram tudi reči, da s tako množino arhivskega gradiva za starejša obdobja ne moram biti navajena delati in tudi nisem. In je trajalo ogromno časa, da smo lahko rekonstruirali nekaj časa skupaj, nekaj potem tudi sama, določene dogajanja. In mislim to seveda bolj natančno predstaviti in seveda tudi publikacijo. Torej, izbor gradiva sem s pomočjo sklopov raziskovalnih vprašanj uredila okrog recimo temu treh osišč, torej razmerja nove oblasti do dr. Rosine, drugih do njegovih stanovskih tovarišev in tudi do zbornice kot institucije. Prvič, ali je odvzem odvetništva dr. Rosini leta 47 posledica kakšnega posebnega individualiziranega razloga ali je bil razlog bolj paketni, recimo temu. V čem se ta razlog razlikuje od tistih zatrjevanih v odločbi odvzem odvetništva? Drugič, koliko je bilo stanovsko tovarištvo kot odraz posebnega tradicionalnega načela delovanja odvetnikov še relevantni dejavnik nasproti načrtov in dejanskim posegom nove oblasti v usode konkretnih odvetnikov? Koliko so k temu pripomogle stare politične lojalnosti? In tretjič, v kolikšni meri lahko govorimo o kontinuitetah položaja zbornice v novem oblastnem sistemu pod predpostavko, da je vsebina starega instituta pogosto samo preimenovana z novim izrazom? Posledično, čem je bil prevzem zbornice strani nove oblasti, kdo jo je res predstavljal in kdo je bil presekom morda med oblastnimi in avtonomnimi interesi zbornice. Naj svoj referat vsebinsko pričnem pri najbolj grobem posegu oblasti v sestavo zbornice. To je z odvzemom pravice do odvetništva 39 odvetnikom, med katerimi je bil tudi dr. Rosina 31. marca 1947. Na naslednji prosojnici vidite fotografijo enega tistih virov, ki verjetno prispeva nov pomemben detalj po ugotovitvah dr. Čeferina in ki je v tem, da Vrhovno sodišče ni zavrnilo vseh 32 pritožb odvetnikov, pač pa je 4 ugodilo. Žal posebnih razlogov v teh ugotovitvenih odločbah ne najdemo. Komisija za presojo pravice do odvetništva, ki je bila imenovana za odločbo vlade Ljudske republike Slovenije, na dan 10. januarja 1947, v sestavi dr. Helija Modica kot predsednika in članov dr. Borisa Kocjaniča, takrat pomočnika notranjega ministra, in dr. Kostek Velike, pomočnika javnega tožilca. Posebnega fonda z gradivom o tej komisiji v arhivu Republike Slovenije med drugimi komisijami vlade tem obdobju ni. Soočeno v začetku samo seznamom odklonjenih odvetnikov, sem iskala odgovor na prvo raziskovalno vprašanje o razlogi za odvzem
In sicer tako, da sem poskušala oblikovati kroge dr. Rosini bližnjih stanovskih tovarišev po različnih kriterijih, ki vidite na prosojnici. Glede odločb komisije naj najprej ugotovim, da vse niso identične, kot v svojem delu na podlagi nekaj primerov domneva dr. Čeferin, pač pa so v drugem delu individualizirane z navedbami konkretnih sodnih primerov, ki naj bi odvetnik sporno postopal. Njihov uvodni del pa je seveda popolnoma identičen in vsebuje generalni očitek, da odvetnik ne razume svojega spremenjenega poslanstva nove ureditvi, ki je po prvem členu novega zakona o odvetništvu decembra 1946 nuditi pomoč državi in organom institucijam. Med temi skupnimi značilnostmi bi predvsem rada poudarila dejstvo, da so seveda vsi odklonjeni odvetniki v letu 1946 v procesu tako imenovanega lidiranja legitimacij morali dobiti in so dobili v strani terenskih odborov OF pozitivne karakteristike. Prav Rosina v dopisovanju z vodstvom zbornice omeni, da so na primer vsi mariborski odvetniki tudi člani osvobodilne fronte. Pri krogu drugih mariborskih odvetnikov, ki jih tudi izgubijo odvetništvo, lahko na prosojnicah takoj seveda opazite, da je tisto, kar večino druži, izrazita predvojna politična aktivnost. Gotovo ta imena več pomenijo mojim kolegom in tudi bolj nadrobno poznajo. Vmes pa lahko vidite dva župana, enega podžupana, banskega svetnika in seveda vidne člane političnih strank. Nekaj, o čemer sem se zelo hitro vprašala, je bil vpliv OZNE oziroma kasneje uprave in državne varnosti. Pri sledenju enih na začetnih linij raziskovanja sem ugotovila, da ima poleg dr. Rosine le še 7 odklonjenih odvetnikov ohranjeni, recimo temu pravi dosje, to je o spremljanju dalj časa. To so dr. Kamušič, Rajzman, Porožan, dr. Ante Tavčar, dr. Tedel Majer in dr. Hribernik Josip. Pregled primerljivega gradiva pri dr. Rajzmanu kaže, da je bil glavni namen spremljanja prav preprečitev njegovega morebitnega političnega angažiranja. Seveda se mi je zastavilo vprašanje, zakaj potem vsem odvetništva tolikim, če je intenzivno spremljanje doletelo le omenjenih 8 od 39. Odgovor leži verjetno v povezavi z ugotovitvami dr. Rudušek Starič, meni razpravi prevzem oblasti po vojni in vloga OZNE obračun, katerega urednik tudi tu sedi, dr. Gabrič, v kateri avtorica razkrije politično ozadje odvzema pravice do odvetništva. Tu se vzame kot zgolj en primer, bolj po naključju, jaz seveda naletela tudi na to gradivo, kako si je OZNE prizadevala ta za nadzor nad vsemi ključnimi institucijami. Avtorica dobesedno citira določene dokumente s komunikacijo odvetniki in zbornici med konkretnimi akterji, in sicer med dr. Helijem Modicem, predsednikom komisije, in Mitjem Ribičičem, takrat pomočnikom načelnika OZNE. Odvetniki so bili razporejeni v grobem 4 kategorije, klerikalec, nacionalist, agent tuje špionaže in pripadnik sredincev oziroma nedačev oziroma besednih reakcionarjev, verjetno pa manjka vsaj še takšna kategorija liberalcev. Kot zelo kategorijo je uvrščen dr. Rosina, no do tega podatka se pa še nisem dokopala. Ker sem v arhivu odvetniške zbornice nepričakovano naletela na gradivo v zvezi dr. Rosino na različnih mestih v zvezi s procesom spostavljanja zbornice po vojni in zlasti spostavljanja imenika odvetnikov v procesu lidiranja legitimacij, naprej predstavljam gradivo dr. Rosini v kontekstu povojnega spostavljanja zbornice do njenega ustanovnega zbora 26. julija 1940. Ta proces vam je svoj začetek že v letu 1944 vsaj v 2 pogledih. Prvič, v pritisku okupacijskih oblasti na zbornico, zaradi česar je bilo marca 1944 je bila zbornica prisiljena, kljub izkazanemu medvojnemu pogumu in dostojanstvu vodstva, o čemer zelo lepo in plastično piše dr. Čeferin, izključiti najprej 11 odvetnikov, potem pa še 2 in enega odvetniškega pripravnika. Dr. Čeferin navaja dokumentirano dejstvo, da disciplinsko sodišče do zbornice zoprti odvetnike na posebni februarski seji disciplinskega ukrepanja ni odredilo. Kaj točno se je v mestnih tednih zgodilo, ni jasno. Jasno pa je, da je bila izključitev objavljena tudi v radnem listu, kjer jo prebere tudi dr. Šunder in to omeni v svojem dnevniku. Ne omeni pa tiste naknadne dr. Marušiče, dr. Vladimira Grosa in pripravnika dr. Evgenija Ravniharja. Pri dr. Čeferinu pregledu odvetniške zbornice pa izgleda kot, da ni bil nihče izključen. Bili so izključeni. Drugič, postavitvi seveda tudi komisarja delegata zbornici, to je še nekaj, kar seveda zaznamuje v tem kontekstu leto 1944. 17. novembra 1944 je bila sklepom Narodnega komiteja osvoboditve Jugoslavije predvidena postavitev komisarjev,
vsem odvetniškim zbornicam po Jugoslaviji. Takoj po osvoboditvi 11. maja 1945 minister za pravosodje dr. Jože Pokorn na tej podlagi imenuje za komisarja. Poimenovani komisar in delegat v virih iz tega časa alternirata dr. Janka Lavriča, krščanskega socialista, vidnega člana OF, tudi člana komisije za ugotavljanje vojnih zločinov, zlasti podvetnika in do takratnega vede tajnika zbornice, torej notranjega človeka. Kar je še posebej zanimivo, in to je ugotovil že dr. Čeferin, je, da postavitev komisarja zbornica ni bil rezultat kakšne konceptualne inovacije novih oblasti, pač pa vsebinsko, pač pa je to popolno vsebinsko sledenje staremu zakonu, predvojnemu zakonu o odvetnikih, ki je za čas izrednih razmer predvideval, da minister za pravosodje zbornici postavi prav takšen nadzorstveni organ. Seveda so pravnih podlaga za imenovanje stari zakon nikjer ne omenja. In tu smo spet pri klasičnem pravnozmenskem vprašanju, vprašanju kontinuitete institucije, to kot novi imeni, da mene vedno posebej zanima. Ja, leto 1945 med drugim seveda zaznamuje sploh vprašanje tudi med odvetniki. Tu je lep primer dr. Vrečka, ki se vrača, mislim, da je iz inozemstva, in naslovi vprašanje na dr. Lavriča, ali odvetništvo sploh še bo v novi državi. Dr. Lavrič mu odgovori, da ja, in seveda še druga zadeva, ki seveda vse odvetnike zelo zanima, je sad penzijski fond, zbornica se seveda, bi rekla, sama vzdržuje s članarino. Tudi penzijski fond. Tako po prevzemu poslov je začel dr. Lavrič z različnimi dejavnostmi, nujnimi prvič za normalno delovanje zbornice v težkih gospodarskih in socialnih okoliščinah povojnega obdobja, ki so seveda prizadele tudi njene člane oziroma člane odvetnikov in člane njihovih družin. Drugič, posredno je moral poskrbeti tudi za klijente tistih odvetnikov, ki so med vojno preminuli, bodi si pobegnili, s tem, da je poskrbel za prevzemnike njihovih pisarn in odprtih za del klijentov. Ena težjih logističnih nalog pri tem je bila ugotoviti za vsakega odvetnika opisanega omenik zbornice na dan 6.4.1941, ali je sploh še živ in kako je z njegovo ali njeno pisarno. In tretjič, seveda je bila poleg vsega tega njegova glavna naloga rekonstrukcija imenika zbornice, pri čemer mu je bila poverjena pristojnost izdajanja začasnih in legitimacij za upravljanje odvetništva, torej vpisal in tudi izpisal iz imenika zbornice. Na prostornici je obrobam nekaj faz te rekonstrukcije, ki seveda zajema tudi izbris 31 odvetnikov zaradi protinarodnega in protidržavnega vstovanja, pa bolj klasična stvar, se pravi črtanje odvetnikov, ki so seveda bili zvoljni za sodnike in seveda še potem nove obsodbe in nove črtanja. Delegat je potem dobil tudi kmalo oporo v novem organu sosvetu zbornice, imenovanem 29.10.45, katerega člani so dobi nekaj imenje tu zelo značilnih oziroma mogoče celo presentljivih, odvetniki dr. Vladimir Ravnihar, Makso Šnuderel, Jako Petrovič, Ivan Stanovnik in še dr. Josip Hacin. Glede imenovanja tega organa je zanimivo, da se po pozivu ministrstva glede imenovanja sosveta že avgusta 1945 delegat obrača na izvršni odbor terenskega odbora OF odvetnikov Ljubljani, ker kot pravi, ki zaradi nemogočih razmer ni mogoče sklicati plenoma OF odvetnikov vse Slovenije, v tem nisem mogli tudi nič prebrati, se pravi, kakšne bila notranja sestava OF, odvetnikov oziroma pravosodnih organov in tudi seveda v arhivu, ne rečem, da prvi pogled imam, je seveda zelo malo teh virov, ki bi pokazali in da bi to bilo možno mogoče tako bolj sistematično rekonstruirati. Ja, sredi oktobra 1945 dr. Lavrič javno pozove odvetnike, da se javijo ali želijo odvetništvo še opravljati. V tem primeru je bilo potrebno pristopiti torej tem procesu revidiranja legitimacije. Poziv se bo je mnogo preoptimistični rok glede načrtovanega pretežnega zaključka tega procesa, že kar seveda 1. november 1945. Po tem datumu naj bi pri sodiščih lahko nastopali le odvetniki začasno vidiranimi legitimacijami. Postopek vidiranja kot glavni element seboval izpolnitev posebne vprašalne pole, kateri bi morali okrajni četrtni ali mestni odbori OF pripisati svoje karakteristike o kandidatu. Ste imeli poseben poziv dr. Lavriča odborom OF v sodelovanju sredi septembra, ker seveda se bo izkazalo, da je ta postopek bil precej neučinkovit.
kako se v proces zvidiranja vključi Igor Rozina. Po eni strani kot odvetnik, ki bi si želel dejavnosti odvetništva pač ponovno upravljati, po drugi strani tega seveda nisem začetku mogla pričakovati, kot eden izmed tistih petih odvetnikov iz različnih koncev Slovenije, spet klasično imenovani zaupniki, ki delegat dr. Lavrič po mladi 46 prosi, da mu pomagajo, v kar je izgledalo kot končna faza izredno zavečanega procesa začasnega vidiranja legitimacije. V letu 46 potem sledi vrhunec tega vidiranja in velika večina odvetnikov, seveda tisti, ki niso bili preizbrisani iz različnih razlogov, vidiranja legitimacije prejme po zimi 46 celo več skupina. Ohranjeno je recimo temu mestno poročilo delegata ministrstvu z dne 3.4., v katerem poroča, koliko je vidiranih, koliko je nerešenih, koliko pa začasno zavrnenih legitimacij. Zadnja še posebno zanimiva skupina se v naslednjih tednih te odvetnike dr. Lavrič povabi na zaslišanje pogovor z namenom, da osebno podajo pojasnilo, verjetno naprejete karakteristike odborov OF. Približno polovica jih potem do konca leta 1946 vidirano legitimacijo prejme. Dodatno vidiranje tako potem sledijo še vse do decembra, ko je prejme zadnji. Zanimivo je, da prav iz te skupine dva odvetnika podelitev pravice do odvetništva prejmete tudi strani komisije, dr. Krejč in dr. Mohorič, štirje pa so spet odklonjeni dr. Pršin, dr. Sluga, Mejak, Ugrizat in Dečko. V tem kontekstu se postavlja vprašanje intenzitete vplivov iz ozadja, zlasti OZNA in partije na delo dr. Lavriča. Da je komunikacija z OZNO sicer obstajala, vprašanje pa kako intenzivna je bila, dokazuje dokument torej iz arhiva zbornice. Gotovo pri dodatnih vidiranih začasno prej zavrnenih odvetnikov, začasno zavrnenih, in tudi sicer ni nezanemarljivo dejstvo, da ste tako dr. Pokorn minister kot dr. Lavrič, krščanska socialista, za katere so v partiji sumili, da želijo kljub samo organizirati politično opozicijo, o tem se zapiše tudi dr. Podušek Starič. Razlog, zakaj se dr. Lavrič odloči za korak torej organiziranja zaupnikov, poleg formalno predvidenega postopka, je, da je seveda ta postopek za naslonitvijo na odbore OF preprosto ni dovolj učinkovit. Zanimivo je, da to, kdo bo zaupnik v posameznem večjem mestu, prepusti seveda kar odvetnikom samim, tako za svojega zaupnika v Maribor, izvolijo mariborski odvetniki sami dr. Rusin. Potem je še nekaj dokumentov, ki pa seveda z očitnih razlogov nisem vključila. Vseeno pa tu je še en povedan dokument, v katerem je pa izkazana ta dolžnost stanovskega odvetniškega tovarištva, tovarišč je seveda klasičen stari naziv za kolega, da vam zrekno bi rekel stanovskega kolega, ki se vsi bojijo izrazca tovarišč, pa je njegova prošnja delegatu dr. Lavrič, da mu podeli posebno dovoljenje za zastopanje v civilni zadevi svojega prijatelja, kjer ga mu upravi kot nasprotna stranka stav stanovski tovarišč, torej zasebni pravdi, odvetnik, ki je pač bil z njegovim prijateljem privatnem sporu. Potem sledi odložba komisije in jasno odpoved odvetništva, odvetništva dr. Rusine, ki s tem prehiti, tudi sam pravi, ne glede na odločitev vrhovnega sodišča. Tule primerjam se z enim zanimivim, počasi so arhivu najdejo, ki taki lasnoročni zaznamki, mogoče bo dr. Krabiču najbolj zanimalo, o tem, kako se seveda prehiti, pa še komisijo dr. Prenarja. Te tudi pišete, ampak ta recimo malo bolj še klasično pokazane. No, sumarno potem do konca samo še dr. Rusina potem vloži dvakrat prošnjo za ponovno upravljanje odvetništva, prvič leta 51, zbornica ugodi, a ob določenih izraženih pomislekih nekaterih mariborskih odvetnikov zlasti je ta na koncu, da bo z dr. Rusino težko delati in da ne bo lahko, ker ostro nastopa in vse na ostro postavlja. Vse eno pa se absolutno pravi, da pošteno dela, da je velik strokovnjak, vendar seveda minister sklepa ne potrdi. Leta 57 je potem sprejet nov zakon o odvetništvu, po katerem so odvetniki spet samostojni pri dejavnosti in seveda spet dobi nazaj pristojnost odpisa in se izbora odvetnikov zbornica in vani potem seveda imenik po ponovni prosvoji prošnji, dr. Rusina vpisan od leta 61. Sklepno, prva teza glede zbornice.
Namesto o prevzemu oblasti v zbornici v smislu razmišljanja, da je Nemik ali je Ružek Starič, ki naj bi bil popoln, oziroma položaj zbornice s postavitvijo delegata 45 bistveno spremenjen, gledano gradivo, vsaj po mojem mnenju, in upoštevajoč takratne politične razmere, kaže na relativno presenetljivo visoko stopnjo ohranjene ali dopuščeno odvisno od zornega kosta avtonomije delovanja, sicer v mnogo ožjem krogu odvetnikov kot pred vano. Posebej želimo opozoriti na dejstvo, da je vodstvo zbornice, izvoljeno na ustanovnem zboru 47, bistveno drugačno, kot je bilo tisto, ki ga je predlagala Karozna, o čemer piše dr. Ružek Starič. Tudi ja tukaj malo, verjetno čist dejstveno popraviti, ne? Tega, kar se da sama verjetno ni mogla niti gledati. Predsednik je postal dr. Vladimir Grosman. V prid tezi pa gre še posebej dejstvo, da je na zboru za enega od članov nadzornega organa zbornice izvoljen dr. Vladimir Ravnikar, za katerega sta Mitja Ribičič in dr. Helin Modic, kot piše dr. Ludušek Starič, posebej podarjala, da je potrebno izključiti. Teza glede odvetnikov. Stanovsko tovarištvo v soočenju z globokimi posegi oblasti ni imelo moči zaščititi vsakega odvetnika. Še posebej, če je bil politični pritisk osredotočen na njih posebno prevelik. Vseeno pa je v tej luči povedno dejstvo, da so odvetniki ostali, tudi nekateri, ki jih je Ozna pred tem in potem intenzivno spremljala. Tu je bil poleg dr. Ravniharja, naprimer, znanstven dr. Vladimir Šukje, ki je uvrščen med tuje špijone in mislim, da takoj po letu 45 kratko zaprt. Šukje v 50 letih postane celo predsednik zbornice. Prav tako ostanejo odvetniki na kljub Ozinim karakteristikam dr. Jože Ilc, Jakob Mohorič, dr. Johan Ražen. Morda pa je potrebno v tem kontekstu pogledati tudi na štiri uspele pritožbe na Vrhovno sodišče. Še teza glede Rusine. Razlogi za odzem so bili po mojem mnenju preprosto strah pred morebitnim političnim aktiviranjem in seveda s konkretnimi razlogi v tistih pravdah, ki so navedene v odločbi, civilna sploha ne nimajo kaj dosti upraviti. Šele v tej luči pa je povedan tudi vpis, predhodnik je govoril o dnevniku dr. Študerla, tudi sama sem ga zelo natančno prebrala, v svojem dnevniku, torej v obisku dr. Rusine, oktobra 45. Zdaj seveda treba še enkrat povedati, in to je že moj predhodnik tudi rekel, da je Šnudar ali seveda Rusino večkrat politično poskušal in ga tudi je zaščititi že prej. In sumarno samo še teza, zakaj je bila komisija za presojo imenovana ravno s pomladi 47. Verjetno kot del priprav za politične procese, zlati proti Nagoletovi skupini, kjer nastopijo potrjeni odvetniki, vendar med njimi tudi omenjeni dr. Ravnihar, na tem procesu kot odvetnik dr. Borisa Furlana, zakaj je skupaj z dr. Ražnom v slovenskem poročevalcu posebej kritiziran. Potem pa sem v arhivu zbornice našla posebno pismo dr. Ravniharja vodstvo zbornice skupaj s celotnim besedilom obramnega govora z dr. Furlana, kar ugotavljam, da je še en vir, šla sem pogledati zadnjo, a ne res rekla obsežno, izdajo oziroma bi rekla publikacijo zelo natančno o nagoditvenem procesu, tega pač širšemu strokovnemu krogu očitno ni znano. In zato naj zaključim z mislijo, da je arhiv odvetniške zbornice res zelo dragocen in jaz upam, da se bo to tvorno, a ne, prej začetov, a ne, sodelovanje na delovanju. Hvala.